Ljubljančanka Marija Milas je metodo EFT preizkusila iz gole radovednosti in bila nemudoma navdušena. Metoda je z eno besedo krasna, zato ker je enostavna, nič kompliciranega, takoj se jo da naučiti in deluje. Najprej opazila, da veliko lažje in globje diha. Da ne govorimo o drugih, mislim, čustvenih blokadah, težavah, glavobolu, kazem, karkoli ni v redu, a ne, je to takojšnja samopomoč. In v tem je ta prednost. Ni treba nikamor iti, nikogar nič prositi, samo se je treba spraviti k tapkanju. Čustvene blokade lahko pri sebi zaznamo vsakič, ko ne rečemo nič, pa si želimo, ko odreagiramo burno, ne da bi vedeli zakaj. Se spomnim parih zelo travmatičnih dogodkov iz svoje mladosti, ki so takrat za mene povzročile grozne občutke nemoči, žalosti in tako naprej. In take občutke ima vsak, ne glede na to, koliko je dejansko objektivno, če hočete gledano, bil travmatiziran ali ne. Metoda EFT čustvene blokade sprošča tako, da uravnoveša pretok elektrike po telesu s stimuliranjem točk po obrazu, po rokah in zgornjem delu telesa. Te točke so enostavno najdljive, se jih vsak lahko nauči v pol ure plus minus 5 minut, odvisno od tega, koliko je hiter. Lahko vsak izvaja neomejeno dolgo, koliko si vzame časa dnevno. Eno zaporedje vzame med 2 in 3 minutama, en cel krog, vse 4 korake. Metodo lahko izvajamo sami ali v skupini. Rajnarjeva pa poudarja, da se lahko svojih strahov in travm s to metodo znebimo že v nekaj minutah, odvisno od tega, kako močne so naše blokade.